Pogum. Zadetki iskanja. Pogum. Pripravljenost storiti kaj kljub težavam, nevarnosti. Primeri. Pogumen je tisti, ki prizna svoje napake. Pogumen je tisti, ki nekomu prizna, da mu je všeč. Pogumen je tisti, ki prizna, da je šprica uro. Kaj zdaj, folk? Pino, moraš tako začeti. Kaj šitna. Pozdravljeni vsi, gospod župan, ravnatelj, starši, profesori, dijaki, sorodniki in vsi ostali, ki ste se odzvali po vabilu na nocojšnjo dobrodelno prireditev. Za začetek vabiva na oder ravnatelja gimnazije Škofja Loka, gospoda Jožeta Bogataja, da pove par uvodnih besed. Besedo spoštovani dijaki, dijakinje, ki ste pripravili nocojšnjo prireditev, kolegi iz zbornice in seveda spoštovani starši, dobrodošli na že tradicionalni dobrodelni prireditvi gimnazije Škofja Loka. Teh 14 dni ali pa morda 3 tedne je bilo na šoli zelo pesto, kajti pripravljalo se je vse tole, kar danes vidite zunaj na stolnicah in tole, kar se bo videlo tukaj na odru. In z tega naslova in z tega mesta bi zelo, zelo rad pohvalil vse dijake, ker toliko inventivnosti, toliko samostojnega dela, kot je bilo teh dneh pokazanega, iskrene čestitke in seveda upam, da bo ta podjetnost, ta kanček samostojnega dela plusnilo tudi v redno šolsko delo. Sicer pa vemo, da smo se zbrali za dobro delo, zato da bomo z našimi prispevki napolnili solidarnost in sklad Gaudamus, ki na šoli deluje že krepko preko 10 let. In v teh letih dokazuje sklad in vsi, ki zraven delamo, da je nujno potreben. Kajti prošen za pomoč je vedno več. In če pomagamo, se mi zdi, da za ta korak rabimo nek pogum. In ta pogum, ki ga potrebujemo, nas včasih tudi osreči. In če pozamem samo misel z davnega Rima, že Rimljani so rekli, da je sreča v rokah pogumnih, oziroma konkretno na strani pogumnih. In danes smo pogumni vsi. Zato bi se zahvalil prvič vsem članom upravnega odbora dobrodelnega društva Gaudamus na naši šoli in med nami tudi pozdravljam prvega predsednika društva, gospoda Miha Ješita. Potem bi se zahvalil vsem mentorjem in mentoricam programa, ki ga bomo uspeli na našem odru, razrednikom, razredničarkam drugega letnika, ki so bdeli nad vsem tem, kar se že dogaja v predverju šole. In pa nazadnje seveda pozdravljam tudi naše goste, torej učence in mentorice vseh treh škofjeloških osnovnih šol. Vsem skupaj pa seveda en lep, dobrodelni večer. Hvala. Najlepša hvala za vaše besede. Letošnja prireditev nosi naslov Dijak dijaku, junak junaku. Ta se zelo dobro povezuje z leitmotivom letošnjega šolskega leta na gimnaziji Škofja Loka, pogumom. Ej, Manca, kaj misliš, kako sta povezana pogum in junaštvo? Pogumno se mi zdi, da si upaš prositi za pomoč. Pravi junak pa je po mojem mnenju tisti, ki se kljub oviram potrudi in pomaga nekomu v stiski. Večkrat se nam zgodi, da se znajdemo v obeh situacijah, ko potrebujemo pomoč in ko jo lahko nudimo. Zato je pomembno, da pomagamo, kadar lahko. Vsaka, tudi najmanjša pomoč je lahko za nekoga junaško dejanje. Pogumne so zagotovo tudi učenke osnovne šole Ivana Groharja, ki bodo prve nastopile s pesmijo Touch the Sky iz filma Brave. Thank you.
Vabiva dramsko skupino Hot Heads iz osnovne šole Škofja Loka mesto. Takoj za njimi boste nastopili učenki osnovne šole Cvitka Golarja, Lara in Anuša. Give it to Betty. She'll like it. Good doggy.
to calm me down. When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. And through the road is long, I look up to the sky, and in the dark I found a soul that I won't fly. And a single you. Why are you beset with gloom? Cause I work like I've got orals pumping in my living room. Just like moons and like suns, with the certainty of tides, just like hopes springing high, still I rise. Did you want to see me broken, both head and lowered eyes, shoulders falling down like teardrops, weakened by my sorrowful cries? Does my haughtiness offend you? Don't you take it awful hard. Cause I laugh like I've got gold mines digging in my own backyard. You may shoot me with your words, you may cut me with your eyes, you may kill me with your hatefulness, but still, like air, I rise. Does my sexiness upset you? Does it come as a surprise that I dance like I've got diamonds at the meeting of my thighs? Out of the huts of history's shame, I rise. Up from a past that's retained in pain, I rise. I'm a black ocean, leaping and white, welling and swelling, I bear in the tide. Leaving behind nights of terror and fear, I rise. Into a daybreak that's wondrously clear, I rise. Bringing the gifts that my ancestors gave, I am the dream and the hope of the slave. I rise. Osnovnošolca. Ilan, a viš kaj pomeni vasa kedarte? Ne, romanski jeziki so zame španska vas. A ti je zaljubljenost kaj bolj domača? No, ne bo o tem govorila tukaj. Zaljubljenost je lahko čas očaranja, sanjarjenja, čas, ko se praviloma ne spopada z vsakdanjimi težavami. Živiš, lebdiš nekje nad oblaki. Ko pa pridejo preizkušnje, soočanje s pomankljivostmi ljubljene osebe, se lahko ta idealni svet sesuje. Dejstvo, da si človek prizna,
da je razočaran nad lastno nezrelostjo, zahteva pogum. Po tej ugotovitvi pa potrebuje še večjo mero poguma, da se odloči spremeniti svoje šibke plati in se bori, da spet osvoji svojo ljubljeno osebo. Mislim, da nam bo te občutke v pesmi Vasa Kadarte dobro izrazila Lina Smrkolj. Na klavirju pa jo bo spremljal Andraž Bizjak. Postavili drsališče? Ja, tudi. Pa ne mislim tega. Malo bolj v povezavi s šolo. So pretleskali stene? Ne. Ta teden je v Škofji Loki potekal že 8. teden ruskega filma. Saj res. No, ko so že ravno pri Rusih, na oder vabiva Pio Arjen s rusko pesmijo o spominih na ljubezen, ki je že zamrla. Ostajajo pa spomini ter prošnja za upanje in pogum, da bi življenje tudi po končani ljubezni teklo normalno naprej.
Ja, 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 ja
to je kaj sta. Ja. Ok, bom. Ali to sem kafe tudi vela poj. A pol? A pa komano? Ja, daj, ja. Gremo pol nekaj kafe. Vse zvihle. Okej. Okay. Ej, a ima slučajen kdo? Ajda, spet tista zasedba, nič od nas smo vsak let srečamo. Ja. Ja. Trkali ste že? Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ja. A se znam, smo tudi. Ja, ja, to pa smo, ja. A kaj meni kdo? Ja, smo ne vem, ne, ne. Mi smo pa pričakvali. Ja, imaš samo. A damo kar na sredo, lepo, da moš. Ne, da, daj na... Na to... Ne. Tega jaz... Ne, tega jaz ne znam. Ej, a ti dojameš tako diksle? No, gremo naprej. Ne. Pa tega še pr... Ne, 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 to si bo zabil. Pojem, ne bo, če se nekam obremenovati. Dobar, eni znamo. Še se znam. Pa pijemo. Bravo!
zdaj jutri tudi če delajo. A kaj rezerviram, koliko? 4 stole? A, 5, 5 nas je bilo. 5? 5. Okay. Ej, Anja, Anja. Lupi vase. Okej, okay, okej, okay. Mamo to, mamo to. Kaj bo rekla? Ne vem, te kaj. Ena, dva, tri, štiri, pet. A to sem za te, ker sem ženska, kjeri, seksisti. Ne, to, to bo pa pravo prepovedal, pač prepovedal je bilo, ne. A, veš, jaz sem prvič, pa me malo strah. Ja, bom šla jaz. Kul, kul, kul. Lik sreče tudi tebi. Ja, hej, zalupaj vase. Zalupaj vase. Zdaj, jaz se ne grem več tega. Se vidimo na kofetu. Ja, nič, a ne. Zalupaj vase. Današnji večer bo popestrila tudi dijakinja 4. B, Patricija Rastresen, zato jo sedaj vabim na odr. Tu me l'as
Pa se nam bosta pridružili Julija in Tara, ter se predstavili s pesmijo, v kateri sporočata, da nam je včasih sicer težko izraziti čustva, a je to še posebej pomembno takrat, ko nam je težko. Treba je imeti pogum tudi za to, torej, da uvač mi kraj. Oh, it hurts the most, 'cause I don't know the cause. Maybe I shouldn't have cried when you left and told me not to wait. Oh, it kills the most to say that I still care. Now I'm left trying to rewind the times you held and kissed me then. I wonder if you're thinking, is she your darling? I wonder if you tried to call but couldn't find your phone. Have I ever crossed your thoughts because your name's up over mine? A moment in time, don't watch me cry. A moment in time, don't watch me cry. I'm not crying 'cause you left me on my own. I'm not crying. Oh, it's hard though when you can't see through that thought. Not that I wanna get in, but I want to see how your mind works. No, it's hard though when they don't know what they done. Thinking it's better they leave, meaning that I'll have to move on. Čudovit nastop. Auf Deutsch, danke für Ihre wundervollen Auftritt. Čemu pa ta nemščina? Ta pa napoveduje naslednjo točko z naslovom Ich bin bereit. Vsi dobro poznamo Disneyjeve risanke in njihove junake. Ena izmed treh junakin je pogumno dekle Moana, ki se odloči, da ne bo sledila družbenim pravilom, ampak svojemu srcu in pomagala svojemu ljudstvu.
Na svoji poti postaja vedno bolj hrabra in s pogumom premaguje številne ovire. Nastopajo dijaki tretjega letnika. Alle so einfach, wie es auf den ersten Blick scheint. Es gibt viele Hindernisse, mit denen wir uns auseinandersetzen und erfolgreich überwinden müssen. Aber dazu benötigt man Mut. Mut zum Anderssein und Vertrauen in die eigenen Ideen. Mut, sich ins Unbekannte vorzuwagen. Hinter der kleinsten und einfachsten Tat verbirgt sich Mut. Man muss Mut haben, um sich zu wagen, um Hilfe zu bitten und die Flagge zu zeigen. Niemand von uns will verurteilt werden. Tun, was Freude macht und was am besten für einen ist, nicht was die anderen von einem erwarten. Mentorici Lili Mravlja. Naslednji se nam bodo na odru pridružili dijaki, ki se na gimnaziji učijo francosko. Ker se bliža novo leto, nam bodo predstavili novoletne želje Žaka Brila. Za njimi pa bomo slišali še lepo božično pesem Tih večer v izvedbi naravoslovnega sekseta. Lettre de Jacques Brel. Je vous souhaite. Je vous souhaite des rêves à n'en plus finir et l'envie furieuse d'en réaliser quelqu'un. Je vous souhaite d'aimer ce qu'il faut aimer
et d'oublier ce qu'il faut oublier. Je vous souhaite de passion. Je vous souhaite de silence. Je vous souhaite des chants d'oiseaux au réveil et des rires d'enfants. Je vous souhaite de respecter les différences des autres parce que le mérite et la valeur de chacun sont souvent à découvrir. Je vous souhaite de résister à l'enseignement, à l'indifférence, aux vertus négatives de notre époque. Je vous souhaite enfin de ne jamais renoncer à la recherche, à l'aventure, à la vie, à l'amour. Car la vie est une magnifique aventure et nous, déraisonnables, ne devons renoncer sans livrer une rude bataille. Je vous souhaite surtout d'être vous, fiers de l'être et heureux, car le bonheur est notre destin véritable. Prostovoljni prispevki in denar, zbran na Miklavževem sejmu, v društvo Gaudeamus. Med nami pozdravljamo profesorico, gospo Ireno Florjančič in jo prosiva, da nam pove nekaj besed. Toliko navdihujočih misli o pogumu je bilo danes izrečenih tukaj. Jaz pa bom mogoče povedala samo eno, ki je meni zelo všeč, je zelo preprosta, tudi precej stara
Izrekel je pa nekoč John Wayne, starejši poznate starega kavboja, ki je nekoč rekel, pogum je to, da tudi takrat, ko se najbolj bojiš, osedlaš konja in greš. In osedlali smo konje in zdaj smo tukaj, vsi nastopajoči, zato bi se tudi jaz najprej zahvalila vsem, ki so ustvarili tale čudovit večer in nas popeljali konec tedna, potem seveda mentorjem in mentoricam, učiteljem tujih jezikov, ki so pomagali osedlati konje, bomo rekli. Potem seveda vsem tistim, ki jih zdaj ni tukaj, to so dijaki drugih letnikov, ki vas zunaj pri svojih stojnicah čakajo s svojimi izdelki. Več tednov je trajalo od tistih prvih idej, pa raziskovanj, pa ustvarjanja. Tudi starši ste verjetno kar precej sodelovali, tako da zahvaljujem se tako dijakom, kot tudi vam. In seveda zahvaljujem se vsem obiskovalcem, ker če vas ne bi bilo, potem bi bilo vse tisto, kar mi tukaj počnemo, brez veze. Torej, hvala vam za obisk, vabim vas na stojnice, ne hitite preveč domov, poglejte, kaj vse so pripravili, prostovoljni prispevki, kot veste, pa grejo v društvo Gaudeamus. Če želimo pomagati dijakom, pa kar veliko jih je takih, ki potrebujejo našo pomoč, smo pač odvisni tudi od vas. Torej, ustavite se, poglejte, spite čaj in želim vam, da bi se vam dobro vrnilo z dobrim. Ko pa odhajate, bom pa rekla še tako, osedlajte svoje konje in pogumno v leto 2020. Pa srečno. Hvala za vaše besede. Pa zaključimo malo bolj živahno. Za lep večer nam bodo dijaki 4. E zaigrali pesem Red Hot Chili Peppersov Dark Necessities.
hvala za vašo udeležbo in za vse prostovoljne prispevke, ki ste jih in jih še boste namenili za društvo Gaudeamus. V duhu potrošništva ste danes, na črni petek, upravičeni zapravljati svoj denar na naših stojnicah. Želimo vam lep veseli december. Srečno!